Lep pozdrav! Iz svoje prevajalske malhe sem najprej izbral nekaj verzov Aleksandra Popa iz njegove pesnitve Ukradeni koder, nato pa še pesem Nobelovega nagrajenca Boba Dylana. Iz pesnitve Ukradeni koder bom prebral kratek odlomek iz tretjega speva. Tam, kjer se na livadah cvet odpira, kjer tem za svoje stolpe inšpicira, stoji palača. Veličastnica. Po Hamptonu se ve, ime ima. Tu odrejajo gorja državniki, tri nogu, tujcu, naši nimfici. Tu ena, ki pod sabo tri imaš, si kak na svet in čaj točiti daš. Sem večkrat nimfe in heroji so prišli, da slast dvorjansko bi okusili. Ob čveku tu so se veselo zbrali, o tem, da spet kak ples bo blebetali. Ta o britanski kroni govori, kdo drug pa masko indijsko slavi. Spet tretji ogovarjajo vse povprek, kako ugled zdrži naj moč teh čvek. Kak njuh morda, pa hljača za premor, pa spet čvek, petja, smeha, cel nabor, ko dano večer počasi dozori, poševno sonce žarek svoj spusti. Ko sodstvo lačno podpisuje kazni, ko obesijo se obešenci prijazni, da bi porota mogla končno jesti, ko jenje trg vse vdil kupčije plesti, Belindo vabi. Vabi slave strast. In ker nad moškim ima oblast, dva viteza povabi na partijo, izid ni sporn, saj z njo vsi izgubijo. Začne se boj, ko karte razdeli. Jih vsak, kot treba je, devet dobi. Takoj z neba se bitjeca spustijo, ne mine hip, na kartah obsedijo. Na matadorja Ariel pikira, nato po rangu bitjeca izbira. Se silfe igre silno vesele, nekdaj gospe, zdaj kar zažvrgole. Ej, von gospodarji! Ki z orožjem se igrate, ki grozite z neba, ki hude bombe imate, ki tičite o pisarnah, ki z njih zrete na nas. Veste, vidim skozi maske, ki vam skrivajo obraz, ki gradite za to, temu zrak bi šlo. Z mojim svetom se igrate, kot da vaš je samo. V roko date mi puško, pa nikjer več vas ni. In ko žvižgajo krogle, se za vami kadi. Od juda ste polni letkin prevar. Verjel naj bi, da vojna dobljena je stvar. Prozorna je pamet in vaše oči, kot je voda prozorna, ki po kanalu šumi. Se napnete, a sprožimo mi. Vi pa sedite in gledate kri. Iz svojih palač zrete kot bog. V blato se meša s krvjo skoraj otrok. Nas najhujši je strah, zanj pa krivi ste vi. Kako nas sploh, kak otrok se na svet še rodi, če pa še nerojeni v sebi že nosijo zlo. Ne, niste uredni, niti plunka v okno. Mar lahko obtožujem,
vem dovolj. Mladje boste rekli in dodali brez šol. A nekaj le vem, čeprav sem mlajši kot vi. Še Jezus vam ne bi odpustil vseh svinjari. Naj vas vprašam pošteno, je denar vreden tega? Vam mar kupi odpuščanje, mislite, da ga pozna? Saj boste spoznali, ko boste vzeli slovo, da noben vam denar odkupil duše ne bo. Upam, da kmalu hudič vas bo vzel, po podnevo prstenem za vašo krsto bom šel. Obstal bom ob jami, vaše ostanke zazrt, dokler mi ne bo jasno, da vas res vzela je smrt.